Mene je v bistvu najbolj navdušila že prvotno Sara, ki je predlagala, v bistvu, da mi sem povedala, kako je v bistvu ta posla zelo, zelo dobra, dobra se spinanje in tako naprej. In ko sva jo dejansko dobila, prvo so prišli majstri vse skupaj narediti vrhunsko. Sva samo spremljala, potem so se polegle, pa bilo vsako jutro veliko lepše kot pa prej. Ja, predvsem to, da nimava več problemov. Mislim, mene je ful hrbet bolel, jaz ne vem, če je to pogosta težava, ampak to je res, kot da bi spal na enem oblaku. Spočiješ se po samo parih urah, ko se uležeš, pa še predvsem, mi nas s tako širino pa dolžino izbrala, da je tako komod spati in da je res najlepše, ko prideš domov iz tujine, prideš domov, pač na to posel. Ja, barvo sva izbrala tako, da čim bolj nevtralna, da tudi, ko se bova selila v hišo, pa to, da bo čim bolj skupaj, pa mislim, da bo pasala s pohištvom pa material. Pa nekako tudi tako imava pač rada malo bolj svetlo barvo, nisem hotela dejansko, tako kot je že Ana rekla, neke vpadljive, neke mogoče malo bolj kričeče. Plus tega, da je ta material v bistvu bilo povedano, da je zelo hvaležen. Sicer v posli načeloma se ne delajo kakšne stvari, kot se je hrana prav velika, ampak da se pa še vedno kaj umaže in sva super zadovoljna, da sva v bistvu zbrala ta material, ker je dejansko zelo, zelo hvaležen. No, dede. Jaz se pravim, jaz se ukvarjam z alpskim smučanjem in sem že od malih nog veliko od doma. Spal sem na vsega možnih ležiščih. Predvsem je pa problem, ker sem večinoma spal na neudobnih ležiščih in sedaj, ko pridem domov, pridem res veseljem domov, ker vem, da se bom ulegel nekam, ker se bom zelo dobro spočil, zelo dobro naspal in zjutraj v bistvu zbudil polne energije in to se je dejansko zgodilo in to mene v bistvu najbolj navdušuje pri tem. Najprej ti kaj dodala? Ja, predvsem, ne vem, v Angliji so zelo popularne take pose, da padeš noter in te, vse te boli, pač ne moreš se naspati. Tukaj pa res, res po te pose narejena, glih na tistih mestih, ki je treba, da je pač mehkejša, mehkejša, na hrbtu ti da podporo in je najlepše, ko prideš domov in se uležeš na poslo. Ja, jaz gledam na tako, da je v bistvu minimalno 8 urno, če se le da, da je minimalno 8 ur, drugače pa, kadar sem doma, mislim, da bo sobal proti 9 ur nekako Ja, v odvisno, posli. mal pa še ostaneva pa. Ker sem takrat, ki mi ni doma, v bistvu takrat je zelo težko 8 ur spati, ker so zelo zgodne ure, medtem ko doma pa res se naspim in spočijem in to v tem zelo uživam. Ja, oba dva zelo rada speva, pa zjutraj si razloživa vse sanje, ker na te posli veliko sanješ. Ja, za nalož sva tako naredila, da skoraj nikoli nazaj, kdaj se tudi zgodi, da nimava nobenih telefonov pa tega v spalnici, ker se nama zdi, da sevanje zelo slabo vpliva na spanje. Tako da to sigurno nimava. Pa narediva velikokrat pred spanjem še kakšno meditacijo. Tako da to bi zelo priporočala. Je zelo dobra stvar, sprostiš se in imaš ponovadi super lepe sanje in še počit se zbudiš. Nimam kaj za dodati. Ja, priporočila nama je odlična prijateljica, super prijateljica Sara Isakovič. In pa v bistvu njen partner Grega, ki sta toliko časa v bistvu navdušeno govorila o dobrem spancu, da ja, Da sva sta se naja tudi zmenila. prepričala, sta Ja. naja prepričala in ful sva vesela, da sta nama dala v bistvu to možnost, da tudi midva tako dobro uživava zdaj.
Jaz sam vem, da Gašpara ne vem, imate eno tako posebno poslo, ki se prilagodi telesu in jaz sem gledala in sem mislila, da je Gašpar malo zaspel, ker bi tako v bistvu je res sam proces je zelo zabavno, da, ja, ker izbereš to poslo v bistvu in kadar prvo se zelo, zelo prijazen in dejansko, ko sprobavaš na kakšnem poslu, boš spal in te dajo v tisto sobco, ker dejansko ti vse skupaj razložijo, je zelo tako pomirajoče in zabavno in super, tako da ja, mogoče sem malo kinknut celo. Potem pa so pa v bistvu poslo dobila, je pa tudi prišli so majstri, vse skupaj naredili vrhunsko dobro, tako da vse bi peno. Ja, res nima, mislim, ni kaj za dodati, top je.